Prostovoljci iz zavoda Aureli so skupaj z gojenci Ciriusa ta vikend imeli vikend samostojnosti z naslovom Dan za spremembe. Ob zaključku pa so tudi za širšo javnost predstavili svoje vtise. Z vikenda podelili tudi širšo javnostjo. In kaj je namen vikenda samostojnosti? Kratni vikend samostojnosti je potekal od petka popovdne, zaključili smo ga v soboto z zaključno prireditvijo. Udeležil se ga je 16 mladih, od tega 6 mladostnikov s posebnimi potrebami iz Sirius Kamnika in pa 10 mladostnikov iz zavoda Aureli. Namen tovrstnega druženja je vsekakor pridobivati izkušnje na prijeten način, se družiti s svojimi vrstniki, mladi iz stran brez posebnosti in pa seveda naši s posebnostmi, ampak ob druženju spoznati, da tvoja posebnost ni nobena ovira, da ravno tako ti lahko nekomu približaš svoj svet, mu omogočiš nove izkušnje in zbiješ prijateljstvo. Je rekla, da to vrstno aktivnost izvajamo že 6. leto in vsekakor se nam potrjujejo te ugotovitve. Mladi ustvarjajo trajna prijateljstva, kar nam je največ vredno temu. In s tovrstnimi majhnimi spremembami pri posamezniku, da otroci s posebnimi potrebami ravno tako uživajo v glasbi, imajo enake interese, enake želje kot oni, lahko z njihovo pomočjo vse to dosežejo.